Matijaš Raj, lep pozdrav v Melbourne. Ja, živijo, pozdravljeni. Dober večer, medtem ko je ta hip, ko to snemava tukaj nekaj čez povdne. Kakšno imate pa kaj vreme? Ja, gremo sedaj v zimo. Danes je bil kar lep dan, 20 stopin, ampak bomo kmalu šli pravo na zimo, ko je kaj 12-15 stopin čez dan tukaj. Da, ni kot zimo v Sloveniji, ampak kar hlado za nas. Vprašam tudi zato, ker si mi povedal, da Melbourne širom dežele, torej prostrane Avstralije, slovi po tem, da ima najslabše vreme. Ima pa druge prednosti. Ja. Naprimer? Tukaj imamo, smo bili na jugu in ljudi mislijo, da Avstralija samo puščava, pa plaža, pa vročina, ampak mi imamo prav zimo tukaj v Melbourneu. Melbourne ima najslabšo vreme, ampak to pomeni, da imamo tudi bolj vtis od kulture. Da Melbourne je zelo poznan kot kulturno mesto, ne? Je kulturno kapital od Avstralije. Ti si rojen tam, v Melbourneu torej, kje pa točno in kakšen je utrip ali pa je bil utrip tistih krajev? Praviš, da ste tam počeli vse tradicionalno avstralske stvari. Kaj to pomeni? Ja, sem rojen v Melbourneu, moj oče je bil iz Radolce, iz Slovenije in mama je Avstralka. Z brat pa sestrom smo vzgojeni na plažo, ko smo mi bili mlajši, smo... Če je bilo vroče, vsak dan smo bili na plažo kot zelo stereotipičen avstralski otroštva. Surf. Ja, malo surf, pa veliko plavanje, pa tenis, vse v zunaj, pa natur, pa ja, veliko smo tudi potovali po Avstralijo. Naš oče je bil Slovenca, ampak je tudi bil Avstralc, je zelo imel rad kot puščavo, pa natur, pa gozde tukaj, pa tudi mama, da smo šli posod, ko smo najdel ranjeni živali na cestu ali nekaj, smo jih prinesli domov, pa jih rešili. Če smo najdel kanguru, smo kanguru doma vzeli in potem smo ene par dni imeli kanguru, potem smo najdel kot tista wildlife care, tako da so lahko zastano rešili. Ampak ja, mi smo imeli vedno kot papagaje, pa tudi posem, posem je kot ena veverica, avstralska veverica, ja. Smo ene par posmov imeli za ene 4-5 let, vedno smo imeli živali. To poglavje sicer ne spada v sklop tvojega ranega otroštva, če sem si prav zapomnil, ampak nekaj časa si preživel tudi z domorodnimi ljudstvi na severu Avstralije. Kako je bilo tam? Ja, sem delal v domorodsko šolo, to je bilo res neverjetno doživetje. Sem 4 mesecev tam v puščavi v sever-zahod Avstralije, drug del kontinenta, 4,5 ur z avionom. Tam gor je kot puščava, je ogromna dežela brez ljudi, skoraj noberen tam živi. Naša šola je bila 90 km preč od najbližjim vas. To so razdalje, ki za Evropejcev, to je skoraj nemogoče. In res počutiš kot nekaj zelo mehnega v sveta. What's the word? Čakaj. Ja, nepomemben. Res počutiš nepomemben, ko imaš te razdalje, te narave, imaš nebo, ki kot zvezde, po milijonah zvezdov vidiš res se počutiš nepomemben. Je nekaj neverjetnega, ja. Preskočiva zdajle, kako to, Matija, da oklepaj tako zelo dobro, zaklepaj, govoriš slovensko? Ja ne vem, če zelo dobro govorim slovensko. Zato sem dal oklepaj, ja. Ampak ne, govoriš dejansko, glede na okoliščine, ki jih bova še opisala, torej da prav dosti treninga tudi nimaš, ne? Ja, mama je Avstralka, ampak... Ko je spoznala očeta, ona sta študirala v Dunaj. Po študiju so živeli v Sloveniji za nekaj let in so odločili, da če bojo imeli otroci in bojo v Avstraliji živeli, bojo otroci slovenske imena imeli in samo slovenščino doma. Mama je učila slovenščino in ona boljšo slovenščino govori kot vsi otroci. Aha. Ko smo vzgojeni, smo samo
slovenščino doma govorili. Ja, čeprav ne perfektno slovenščino govorim in slabo slovenco imam, še vedno govorim slovenščino, sem še vedno Slovenc. In tudi povsem razumljiv, no, moram reči. Ne. In mimo grede za poslušalce, ne, tudi zato se tikava, ne, da imam težav s klanjanjem in te reči. sicer pa ja, nimava težav s komunikacijo. Pa velika večina tvojega znanja je torej iz prakse, kot praviš, mati ti je veliko tega dala, ki je sicer ne, potomka irsko-škotske korenine ima ali kako že? Ja, kot Avstralka je, ampak skoraj noben Avstralc je domorod. Vsi smo imigranti skoraj. In mama je, njena družina tukaj v Avstraliji, kaj ne, 150 let ali nekaj, ampak ja, iz irske pa škotske korenine. Si pisatelj oziroma pisec, danes delaš kot scenarist filmov in TV serij, ampak čeprav imaš to žilico, talent in tudi veselje do pisanja, menda že od otroštva, to ni tvoja prva in zadnja postaja, ne? Kar zadeva življenjsko poslanstvo ali pa kariero. Kaj si študiral? Ja, res upam, da bom pisatelj za stalno. To mislim je ta zadnja karijera. Imam tako rad pisati. Ampak sem študiral pravo in politiko in za zelo kratek čas sem bil pravnik z beguncev in potem sem šel v politiko, sem bil svetovalec za zeleno stranko tukaj v Avstralijo in mi imamo naš parlament v Kambro, to je mesto med Sydney pa Melbourne in ja sem tam potoval vsake par tednov za parlament in ta zadnje kot 7-8 let delam v politiki, ampak upam, da bom malo več pisal, pa da bom scenarist postal. Najprej morda, zakaj te je delo pravnika nehalo veseliti? Nisem imel rad biti pravnik. Sistem v Avstraliji za beguncev je zelo strogo in skoraj ne moreš pomagati beguncev. To je nekaj ironično, da smo dežela imigrantov tukaj in smo tako strogi preko beguncev. Nisem hotel to več delati in sem si mislil, da ja, hočem cel sistem poboljšati in potem sem šel v politiko. In ja, kot politika je kar težko, pa težko poboljšati sistem, ampak ta zadnji 7-8 let delam v politiki in sedaj pa pisam o politiki. Upam, da kmalu bom lahko prekinil politiko, pa bom pisatelj. Ampak, če primerjava to s tvojimi leti v pravu, ne, vendarle tvoje prizadevanje v politiki, tudi za spremembe v sistemu, če tako rečeva, niso bile povsem za manj. Ne? Pač, kakšno omembe vredno politično zmago ali pa premik pa ste dosegli v tem času? Ne? Ja, 2017 sem bil svetovalec v parlamentu in mi smo imeli isto spolno poroko, tist kampanj v Avstraliji in smo to zmagali. To je bilo velika stvar kot queer človek, da sem lahko na to delal. To je bilo zelo važen za me. Zdaj pa si torej scenarist. Kako si prišel na to idejo in o čem zdaj pišeš? Sem vedno hotel biti pisatelj. Ko sem bil študent, pa si dobro v angleščini, pa imaš interes na zgodovino, pa politiko, potem rečejo, daj pravo študiraj. Da sem potem pravo študiral, ampak sem vedno hotel biti pisatelj kot otrok. Če nisem bil na plažo, sem bil v sobo, pa sem imel knjigo. In sem odločil, da nočem za celo kariero v politiki. In imam prijateljico tukaj v Avstralijo. Ona je kar poznana scenaristka in je rekla, da je zelo težko kariero dobiti kot pisatelj, kot za knjige, ampak kot je še vedno zelo velika konkurenčna industrija za scenarist, ampak so veliko bolj možnosti imeti kariero. In je rekla, jaz lahko te pomagam. To je bilo istočasno COVID od 2020 in mi v Melbourne smo imeli zelo strog lockdown in sem mislil, to je kar perfekten čas, da bom probal pisati. Ne smem ven, ne smem z prijatelji, ne moram potovati, da sem rekel, redu imam par mesecev, da bom probal pisati. In prvi dan, ki sem začel, sem tako imel rad, sem rekel, to je sedaj za mene, bom jaz sedaj za kariero.
In ja, 4 let kasneje pa še vedno probam. Ene par mesecev nazaj sem zelo prestižiozno glavno nagrado zmagal v en scenarijski konkurenc, tekmovanje. In sem bil v Ameriki, sem glih prišel nazaj v Avstralijo iz Amerike, da ja, imam interes sedaj za moj scenarij. O čem pa pišeš? Scenarije imajo kakšen skupni imenovalec? O queer ljudi pa queer kulturo, ampak delam komedijo, delam dramo, bo, nasleden projekt bo o špion. Vohunu. Vohunu, tako, kot politični action scenarij. Ampak ja, ta scenarij, ki sem zmagal glavno nagrado, to je od en drag queen, ki postane politik v Avstraliji. In to je komedija. To, jaz imam zelo velik interes v drag kulturo, pa tudi v politiki in se mislim, ja, oba gresta skupaj, bom nekaj napisal. Pa tudi oba svetova, ja, dobro poznaš, ne? V oddaji Globalna vas se pogovarjamo z Matijo Šrajem, v Melbourneu rojenim Avstralcem, ki je vsaj toliko, kolikor je Avstralec, tudi Slovenec. Matija, imaš stike z ljudmi po vsem svetu, ali vsaj po treh zelo oddaljenih si koncih sveta. Kakšen je ta občutek v primerjavi s tistimi iz otroštva v Avstraliji, ko internet še ni bil v polnem razmahu, možnosti za komunikacijo sploh čez oceane, ne? Tudi z družino v Sloveniji je bilo pa bistveno manj. Ja, kot otrok smo res počutili, da smo v konc sveta. In še vedno smo v konc sveta. Kot ja, 22 ur do Slovenije, 15 ur do Los Angeles, to so velike razdalje. Sedaj to je velika razlika, da kaj, mi lahko govorimo sedaj preko internet in je zelo lahko. Ampak ja, Avstralija je sedaj različna dežela, je bolj kot odprta do svetu. Avstralci sedaj mi potovamo velik. Vedno, ko sem v Sloveniji, najdem druge Avstralci na Bledu pa v Ljubljan, da ja, mi sedaj Avstralija je bolj odprta, moderna dežela. Tudi Slovenija isto, kot ja, svet je bolj mehna. Sploh v Evropi oziroma v Sloveniji se v primerjavi z Avstralijo praviš počutiš, kot da si v središču sveta, ne? Kot da je vse zelo blizu. Ja, Evropa je, ja, da si v eno uro si v Berlin, ali 2 uri si v Rim, ali London, tukaj imamo 1 uro, pa smo samo usitni. Da, ja, Evropa res se počuti kot center univerza, kot sveta. Mhm. Rekel si, da se te občasno, kakorkoli smešno je morda to slišati, ker čisto zares nikoli nisi tu živel, ne? Poloti domotožje po Sloveniji. Če sem prav razumel, do tega včasih pride celo, ko si v Sloveniji, na kakšnem obisku, ne? Se pravi, si tukaj in se ti toži po Sloveniji nekako, lahko opišeš ta občutek? Ja, čeprav nisem nikoli v Sloveniji živel, imam vedno kot domotožje na Slovenijo. Probam vsakeh 2-3 leta v Slovenijo prideti. Perfektno, da govorim slovenščino, nisem nikoli v Sloveniji živel, sem še vedno Slovenc. In mi smo bili vzgojeni, da smo Slovenci v Avstraliji. Za našo družino je zelo važno, da imamo stik v Sloveniji in da gremo v Slovenijo. In kot imamo celo družino, pa prijatelji, pa vse to v Sloveniji, da res počutim doma v Sloveniji. In bi zelo rad, da čez naslednji let bi zelo rad živel tudi v Sloveniji. Tudi tvoj brat svoje otroke uči slovenščine in tudi tvoji nečaki so državljani Slovenije. Kako to, no? A to bolj kot ne v čast očetu, ki bi recimo ga to, če bi bil še živ, verjetno razveselilo, ali tudi brat mogoče razmišlja o tem, da bi otroci imeli boljše možnosti, če bi recimo hoteli živeti tukaj, ko odrastajo? Ja, sigurno kot boljše možnosti, ampak za našo družino je zelo važno, da imamo slovenski jezik. In za očeta je bilo to zelo važno in moj brat je rekel, da hoče, da njegove otroke bojo tudi bili Slovenci, ne samo, da bojo imeli državljanstvo, da bojo tudi lahko govorili. Sedaj pa veliko lažji, kot ko smo mi bili mlajši, mi smo imeli knjige, mogoče kaset. Sedaj oni lahko risanke
preko internet v slovenščini gledajo. Da njegova hčerka je 4 let stara in ona že govori slovenščino. In to je zelo važno za našo družino in probamo največ slovenščino imeti doma. Njegov partner pa ona je učila, vse uči slovenščino sedaj in ja. Praviš, da bi sam rad živel čez nekaj let tudi v Sloveniji, Avstralija je seveda možnost, ne? Najlažja verjetno, pa tudi Združene države Amerike so možnost, vaš partner ima tam nekaj stikov, ne? Oziroma on je pol Američan, ne? Ja, on je pol Američan, ima ogromno družino v Amerike, on ima veliko družino v Ameriki, tudi v Los Angeles. Za mojo kariero je Los Angeles najboljše mesto v svetu, da bi zelo rad preselila v Los Angeles. Tudi moja sestra živi v Kaliforniji, blizu San Francisco in imam bratranca iz Slovenije, ki tudi živi blizu San Francisco, da Amerika je dobra priložnost za nas. Ampak tudi bi zelo rad še enkrat v Evropo živel. Jaz sem izmenjavo, ko sem bil v univerzo, naredil v Pariz in kot imam slovenski potni list, da lahko v Evropi živim. In ja, meni veliko interesira evropska filmska industrija, da bi zelo rad še enkrat v Franciji ali v Nemčiji ali v Sloveniji živel, pa zgodbe pisal za film pa televizijo. Ker, kot praviš, pa ta misel, mislim, da mi bo kar nekaj časa ostala v glavi, zgodbe ljudi so zgodbe vseh ljudi po vsem svetu, ne? Ne zgolj zgodbe pripadnikov določenih kultur ali pa določenih nacionalnosti. Ja, tako, vsak človek ima zgodbe. Jaz rečem, da mal sem žalosten, zato samo imam eno življenje, da bi rad milijon življenje, da imaš doživetje kot vsako kulturo, vsak človek. Zato pišem, da lahko imam kot malo doživetje od več ljudi. Razumem. Skozi pisanje in skozi zgodbe lahko živiš več življenj kot to eno, ki ga imaš. Tako. Lepa misel za konec. Matija Šraj je bil gost oddaje Globalna vas. Najlepša hvala za košček tvojega časa, Matija, in vse dobro. Ko boš naslednjič po teh krajih pohajkoval, pa lepo cukaj za rokav, da gremo na kakšno kavo, ali pa solato z bučnim oljem, menda si fen, smo izvedeli iz dobro obveščenih krogov. Ja, hvala lepa. Ja, vedno prinesemo nazaj bučno olje, to je najboljša slovenska stvar. Pa bomo šli še na kozarček tega, pa nazdravili z njim, tako. Če je treba. Ja. Matija, najlepša hvala, ja, srečno. Tako. Ja, hvala, Mitja.